Thank you.
Thank you.
Torej, v tem primeru je to pravično, ker ta koncept manjšina, večina ne zdrži vselej in v tem primeru ne zdrži. V tem primeru ne more spolno frustrirana manjšina diktirati večini. In referendumsko oziroma ustavno glasovanje je bilo pravično. Dobro je, da je 5-4 bilo. Moralo bi biti 9-0. Samo te ženske niso znale moralno razsojati. 14. člen ustave si ne smejo tako interpretirati te manjšine, kot so si ga interpretirali. Skratka, referendum mora biti v tem primeru. Res pa je, da včasih se pa ta referendum, kjer potem večina diktira manjšini, pa ni upravičen, ampak v tem primeru pa je. Hvala za vprašanje. Seveda v poslanski skupini SMC, glede na vaše vprašanje, ki ste mi ga zastavili, mislimo, da je ljubezen elementarno človekovo čustvo in da je seveda iz tega sledi, da ga vsak to čustvo doživlja in čuti enako, na enak način. Zato se nam seveda tudi ne zdi prav, da se je vprašanje porok istospolnih partnerjev pojavilo na referendumu. Mislim, da je pravica do svobodne izbire ljubiti nekoga in pa seveda pravica do tega, da zakonom udejanja svojo ljubezen nekaj, kar bi moralo biti dostopno vsem državljanom, ne glede na njihove osebne okoliščine, v tem smislu seveda tudi istospolna usmerjenost. Zdaj v samo odločitev ustavnega sodišča, ki je pač tukaj zadnja in vrhovna instanca, ne moremo na koncu dneva posegati.
smo pa mi seveda mnenja, da večina o pravicah manjšine ne sme odločati in ne bi smela. To je nek demokratični standard in ta standard je recimo pokazalo ameriško vrhovno sodišče, ko je na več kot 100 straneh obrazložilo, zakaj je pravica biti enak pred zakonom pri vprašanju poroke tako temeljna, da jo je nemogoče izpodbijati ne glede na specifiko države. In to pravico je priznalo kot univerzalno. Gre za pravzaprav vprašanje identitete neke zahodne, sekularne in napredne družbe. Tukaj je pa naša ocena, da smo na tem izpitu v Sloveniji že večkrat padli in na koncu dneva, če že moramo imeti ta referendum, bi bilo pomembno, da se tukaj vendarle odločamo zadnjič in se odločimo tako, da se pridružimo naprednim in da ne ostajamo na liniji tistih, ki jih ta civilizacijski preskok še čaka. Moje stališče, kar se tiče tega vprašanja, je jasno in enako od samega začetka. Jaz seveda moram spoštovati, tako kot vsi državljani in državljanke Slovenije, odločitev Ustavnega sodišča, imam pa seveda lahko svoje mnenje o tem, ali je to, kot ste rekli, pravično ali ne. Jaz mislim, da ne, da je to vprašanje, ki govori o človekovih pravicah in o človekovih pravicah, še posebej manjšin, oziroma bom rekel na nek način deprivilegiranih skupin, preprosto ne more odločati večina. In zato bom jaz seveda šel na ta referendum iz tega spoštovanja do Ustavnega sodišča, vendar bom glasoval za ta seveda zakon oziroma za na referendumu, ker sem za zakon glasoval tudi na seji Državnega zbora. Ja, najlepša hvala za vaše vprašanje. Namreč Ustavno sodišče jasno povedalo, da v primeru zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerih ne gre za človekove pravice. In Evropsko sodišče je že večkrat odločilo, da poroka istospolnih parov ni človekova pravica. Iz tega naslova tudi seveda je dovoljen referendum 20. decembra. Kar se tiče odločanja večine v manjšini, moram reči, da bo šlo na referendumu za odločanje večine v večini. Namreč odločali se bomo, ali želimo, da ostane zakonska zveza, zveza moškega in ženske, ali pa bomo dovolili v bistvu, da postane zakonska zveza, zveza dveh oseb. V Novi Sloveniji želimo poudariti, da moramo tudi odločati ali pa razumeti tudi pravice otrok. Vedno in povsod v svetu, tudi Evropsko sodišče za človekove pravice je odločilo, da otrok ni človekova pravica in da ima otrok pravico do mame in očeta. V tej luči tudi vidimo seveda odločitev Ustavnega sodišča, da je dovolilo referendum, seveda pa o zakonu, ki ni ustavno sporen. Zakon je bil v državni zbor vložen po hitrem postopku in je dejansko nekako izničil zakon o zakonski zvezi in družinskih razmeri, ki govori, kaj je zakon, da je zakon skupnost moškega in ženske. V tem členu predlagana novela strani Združene levice ravno jemlje moškega in žensko iz zakona in na to mesto postavlja, da sta dve odrasli osebi. V Novi Sloveniji smo se temu odločno nasprotovali, ker razumemo, da tudi Evropsko sodišče za človekove pravice je povedalo, da zakon kot zakonska zveza ali istospolni zakon ni človekova pravica. Tukaj ne gre za nikakšno kršenje človekovih pravic, istospolnih oziroma homoseksualnih parov. V Združeni levici smo na trdnem stališču, da večina nikakor ne sme odločati o pravicah manjšine. In tudi ta referendum, ki se bo zgodil, se ne bi smel zgoditi, ker v naši ustavi jasno piše, da
človekove pravice ne smejo biti predmet presojanja na referendumu, ker jih s tem podvržemo, v bistvu manjšine podvržemo odločanju večine. Zato v Združeni levici nikakor se ne strinjamo z odločitvijo ustavnega sodišča, ampak odločitev spoštujemo in smo se zato tudi odločili, da bomo, če že moramo, na referendumu pač pokazali, da je Slovenija v 21. stoletju dovolj odprta in demokratična družba, da je sposobna priznati drugačnost in da je sposobna tej pomembni manjšini priznati enake pravice kot vsem ostalim. Ne, to se nam nikakor ne zdi sprejemljivo. Namreč to, da ustavno sodišče dovoli referendum o vprašanju človekovih pravic, to je preprosto nesprejemljiva stvar. To, da večina, torej volilni upravičenci, volijo o človekovih pravicah manjšine, za nas preprosto ni sprejemljiva poteza. Verjamemo, da obstaja veliko boljših načinov, kako se lahko o pravicah vseh ljudi, vseh Slovencev, odločimo. Ne, mi mislimo, da to ni pravično. Da v ustavi lepo piše, da kadar gre za manjšino, ne bi smeli glasovati. A veste, veliko je v družbi manjšin in večina ima vedno neko svoje mnenje in bi ustava morala ščititi manjšine. Glede homoseksualnih oseb pa bi rada poudarila, da imajo pravice urejene v zakonu o registraciji istospolnih skupnosti in da je Evropsko sodišče za človekove pravice letos junija dalo Slovenijo za zgled, kako ima urejeno to področje. Na referendumu pravzaprav bomo odločali o tem, ali bomo dali otroke v posvojitev, torej v homoseksualne skupnosti. Naj poudarim, da naših vnukov ne smemo stari starši posvojiti, po tem novem zakonu pa bodo lahko posvojeni v zvezo dveh homoseksualnih moških ali dveh lezbičnih oseb. Zakon tudi nekako govori, glede da je to zakonska zveza dveh oseb, da lahko dva moška ali dve ženski torej imata otroka, kar je blodna, bi rekli, to je proti naravnemu zakonu, saj vemo, da otroka lahko spočneta le moški in ženska in zato smo v koaliciji proti. Referendumsko vprašanje za ali proti pravzaprav nagovarja na to, ali smo za zakon ali smo proti njemu. V koaliciji za otroke smo proti. Namreč pokazali bomo, da je različnost zveze med moškim in ženska drugačna in res različna od zveze med dvema osebama kateregakoli spola ali spolne usmerjenosti. S tem bomo zaščitili otroke. Posvojitve ne bodo mogoče, ker po tem zakonu bodo in s tem bomo zaščitili otroke, tudi stare starše. Lahko si predstavljate, da otrok takrat, ko bi izgubil starše, da ga iztrgamo iz tistega okolja, ki ga ima rado in ga damo v posvojitev čisto neznanim moškim ali ženskam, otrok pa zgubi svoje korenine. Tudi proti temu, da v šolah začnemo nagovarjati o tem, da si vsak lahko določi spol, kadarkoli in kakorkoli, učbenik za to je že pripravljen. Torej, zakon bo močno vplival na družbo, na njen razvoj, če bo sprejet. Zato smo mi proti. Jah, referendum samo prelaga odgovornost na to, kaj bomo z manjšino počeli, na vse ljudi. In ustavno sodišče je to naložilo ljudem. Referendum bo zdaj to meril.
Ja, referendum predvsem rešuje vprašanje popularnosti te odločitve, bolj kot karkoli drugega. Torej to, koliko so državljani in državljanke pripravljeni sprejeti to novo zakonodajo, ki bi končno uredilo človekove pravice vseh državljanov na tem področju. Zdaj, referendumsko vprašanje je precej preprosto. In sicer na referendum bomo vprašani, ali se strinjamo z spremembami za zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Ta zakon je precej obsežen, ima, mislim, da 226 členov in opredeljuje v bistvu vse, kar se tiče zakona, družine, zakonske zveze, pravic partnerjev, pravic otrok in tako dalje. Ampak sprememba, ki smo jo napravili, je povsem enostavna. Na treh mestih v tem zakonu smo enostavno prečrtali, kjer piše, da je zakonska zveza skupnost moža in žene in smo dali, da je to skupnost dveh polnoletnih oseb. Se pravi, tukaj gre samo za to tehnično spremembo na treh mestih v zakonu in o tem se bomo odločali na referendumu. Kaj bo s tem manjšina dobila? Manjšina bo s tem dobila povsem enake pravice, kot pripadajo vsem ostalim partnerskim in zakonskim skupnostim v Sloveniji. Tako da popravek je enostaven, sprememba je majhna, ampak gesta je pa velika. Nam je zelo žal, da je do samega referenduma prišlo na tak način, ker vemo, kako je bil zakon o zakonskih zvezi in družinskih razmeri vložen v proceduro in obravnavanje v državni zbor, da je bil vložen po hitrem postopku, da ni bilo upoštevano niti javno mnenje, niti mnenje strokovnjakov, da bi se lahko na ta zakon odzvali. In hkrati sam zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih ni bil nikoli dosedaj še neustaven. Nikoli še dosedaj zakon ni bil neustaven. Zato v Novi Sloveniji ne vidimo smisla, da so homoseksualni pari oziroma lobi posegli ravno v ta zakon, ki ni bil nikoli neustaven. Bile so določene zadeve neustavne na področju zakona o registraciji partnerske skupnosti in se nam je zdelo smiselno, da se zadeve rešujejo in popravljajo ravno v tistem zakonu. Nova Slovenija in naši nekdanji ministri in poslanci so ravno v letu 2006 sprejeli omenjeni zakon, zakon o registraciji istospolne partnerske skupnosti, ravno z namenom največje pomoči in enakovrednosti enakih pravic istospolnim parom. Ravno iz tega naslova, iz te želje po ureditvi pravic, razmeri je bil ta zakon že leta 2016 vložen in sprejet. 2006. Referendumsko vprašanje, bom rekla, ima širši pomen oziroma vsekakor tukaj ne gre samo za poroko istospolnih, kot poudarjajo tisti, ki zagovarjajo zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Torej gre za veliko več, gre za redefinicijo družine, kot jo poznamo danes. To pomeni, da je družina zveza moža in žene in potem seveda otrok. V primeru, da se zakon sprejme, bo to pomenilo, da je zakonska zveza zveza dveh oseb in otroka. To pomeni, da gre za širši pomen, gre za tudi to, da se dovoli istospolnim parom posvojitev otrok, da se dovoli spremembe v učnih načrtih na področju torej, uvajanja teorije spola v osnovne šole, srednje šole. Tako da mislim, da je tukaj seveda vprašanje veliko širše in treba je poudariti, da še enkrat torej, da zakonska zveza istospolnih oseb ni človekova pravica in da otrok v tem primeru oziroma v primeru posvojitev ali kakorkoli že želite odločitev za otroka ni človekova pravica. Referendumsko vprašanje je tako, da je, kar se mene tiče, seveda možen samo en odgovor. To je, da seveda odgovorimo z za.
Jaz upam, da bo referendum s tem referendumskim vprašanjem dokončno rešil tole zadevo in da se s tem prihodnje ne bomo več ukvarjali, da bo seveda večina glasovala za oziroma da, če ne bo večina za, da ne bo dovolj tistih, ki bodo proti, ker se mi zdi, da se to nikakor ne bi smelo zgoditi. Tako da moje upanje je, da bomo zdaj zadnjič seveda o tem govorili, da bo zakon začel veljati in da bomo končno uveljavili tisto, kar so v številnih drugih državah, naprednih, modernih državah že storili. Referendumsko vprašanje zdaj rešuje preprosto pravico dveh polnoletnih odraslih oseb, da se po svoji volji odločita, da skleneta zakonsko skupnost. Se pravi, daje pravico, ki jo sicer imamo vsi državljanke in državljani, tudi neki manjši skupini, ki je dosedaj bila ta pravica po krivici, da rečem, odtujena, preprečena in ki ne posega v pravice kogarkoli. Skratka, tu ne gre za to, da bi mi s to pravico kaj bistvenega v skupnosti spremenili. Mi samo tistim, ki že živijo skupaj, ki so že družine, dajemo pravico, da to svojo skupnost tudi slovesno naznanijo, da jo izkoristijo tudi v pravnem smislu, tako da če je moj partner na, rečem, bolniški postelji, se lahko jaz odločim za njega ali obratno in da neko osnovno pravico in dostojanstvo, ki ga do zdaj nismo spoštovali, spoštujemo. Rešuje to, da smo v prehodu v leto 2016 soočeni s tem, da bomo razumeli družbo kot svobodno, odprto, moderno in v tem smislu tudi vključujočo za vse državljane. In da v tem trenutku, torej na prehodu v leto 2016, smo kot družba enostavno pripravljeni, zreli za to, da razumemo, da ni več prostora v naši družbi za dvojna merila. Če me sprašujete, kar se tiče samih pravic, novela zakona bo pravzaprav izenačevala položaj pravic istospolnih partnerjev prav tako z položajem pravic, ki ga trenutno imajo tako zakonske kot zunajzakonske skupnosti raznospolnih partnerjev. In to je tisto bistvo, ki smo si ga pravzaprav z novelo zakona tudi želeli uresničiti. Torej, ta referendum rešuje samo to, da manjšina, seksualno frustrirana manjšina, ne bo diktirala večini. Ta referendum je primeren in treba je na drugi konceptualni ravni urediti pravice tem gejem in lezbikam, ne pa da se zapostavlja glas večine in koncept normalnega in naravnega. Včasih bi geji in lezbike rabili psihoterapijo, ker moralno, normalno ni, da človek gej ali pa lezbika. Človek tako nastane v otroštvu in včasih je treba psihoterapija te ljudi predrugačiti, da ne rečem pozdraviti. Glavna stvar v družini je ljubezen. Ljudje, ki živijo skupaj, ki skrbijo drug za drugega in to ljubezen delijo tudi svojimi otroci. To je tisto bistveno. A veste, ne tisto, kar piše na papirju. Oče bo še vedno oče, mati bo še vedno mati. Tega ne more noben papir vzeti, noben referendum. Tako da, ja, ljubezen je tista in tudi v kakšnih družinah, kjer je samo en starš, vemo, da je močna ljubezen. Starši vedno skrbijo za svoje otroke. Ja, kar se tiče razvoja otrok, Društvo psihologov Slovenije, oziroma Združenje psihologov, je že samo odločilo, da spol, oziroma spolna usmerjenost in spolna predstava staršev ni pomembna pri razvoju otrok. Pri razvoju otrok je bolj pomembno starševstvo, sposobnost starševstva, sposobnost staršev, da so starši konec koncev. Družina kot taka pa je odgovornost družine same, da se jo določi.
Torej, če oče in mati ter njen otrok želite biti družina, to lahko odločijo samo oni sami in nihče drug namesto njih. In enako velja za istospolne družine, raznospolne družine ravno tako. Tukaj z nasprotne strani, strani nasprotnikov spremembe, slišimo precej pomislekov, ki gredo v smeri, da od zdaj naprej oče ne bo več oče, mati ne bo več mati, otroci ne bodo več otroci. Ampak to ne drži, ker vse zakonske in družinske zveze, ki trenutno obstajajo v Sloveniji, bodo ostale povsem enake, kot so. Njihove pravice bodo ostale povsem enake, razmerja v teh družinah bodo ostala povsem enaka. Edino, kar s tem, s to spremembo naredimo, je to, da bo tista manjšina, ki do zdaj ni uživala pravic, dobila enake pravice kot vsi ostali. Vse drugo je pa, mislim, da vprašanje, ki se ga ta referendum ne dotika. Torej, pojem ali pa koncept zakonske zveze, to ima zdaj to ime. Zveza pred zakonom ali pa po zakonu je lahko tudi gejska pa lezbična, ampak ime zakonska zveza je pa rezerviran za heteroseksualne pare, moške in ženske. In ti imajo prokreativno sposobnost, kar zdaj pomeni ne samo, da naredijo otroka, ampak tega otroka lahko dostojno vzgajajo oziroma gor spravljajo. Oče je tisti, ki mora očetovati, mati pa mora materinovati. Zamenjene vloge ne smejo biti, ker se poruši osnovni koncept, na katerem psihoanaliza gradi svojo vednost. Ne? Se pravi, Oedipov kompleks se mora razreševati, otrok ga mora razreševati, deklica na svoj način, deček pa na svoj način. Z moškim očetom kot bitjem s penisem in žensko mamo kot bitjem brez penisa. In ta dva, ta vhodni spol očeta in matere mora biti zato, da otrok razvije moralno trdnost, tabu in cesta, spolno identiteto in spolno željo. Ja, sama sem bila kar nekaj časa tudi učiteljica in sem se veliko ukvarjala ukvarjam se vzgojo tudi svojih treh otrok. In jaz trdno verjamem v to, kajti dolgoletne, bom rekla, družina je ni od včeraj. Družina, moža in žena in otrok in pomen očetovstva in materinstva je znana že torej od samega začetka človeštva. V sami vzgoji otroka je pomembno, da ima otrok za normalen razvoj očeta in mater. Kajti mati ne more dati tistega otroku, kar lahko da oče in obratno. In v primeru istospolnih parov ne govorim, da dve ženski ne bi morale biti dobre matere. Vsekakor pa ne morate biti dobri oče, kajti ženska ne more dati otroku tistega, kar lahko da moški oziroma oče. In obratno seveda. Vsi strokovnjaki vedo povedati, da najbolj idealno okolje za otrokov, tako psihični kot fizični razvoj je okolje, če jo odrašča pri materi in skupaj z očetom. Poznamo, da je v Sloveniji nekoliko mogoče tudi zaradi različnih posegov v tako družino, tudi smrti ali ločitev, nekoliko spremenjeno okolje za otroka, vendar mislim, da ima otrok pravico do očeta in matere, da ve, kakšni so, kdo so njegovi starši in tudi ne nazadne, kdo so bili njegovi stari starši. Če gledamo iz te luči na otroka, vemo, da je to njegovo najboljše okolje, zato ne podpiramo spremenjene definicije zakona o zakonski zvezi, ki govori, da je zakon, da je zakonska zveza ma ženske in moškega in sedaj kar poljubnih dveh oseb. Mislim, da to ni primerno za bodočnost in razvoj otrok, tudi v prihodnje neprimeren izraz in zagovarjamo, da je potrebno in da ima otrok pravico do očeta in matere. Materinstvo in očetovstvo samo po sebi ne bo oskrunjeno, tako kot recimo o tem govorijo nasprotniki referenduma. Bistvo zakonske zveze je v tem, da se vsem tistim državljanom, ki si želijo vstopiti v zakonsko zvezo in ki želijo udejanjati svojo ljubezen skozi zakon, da se jim to omogoči. In v tem smislu seveda tudi razumemo novelo
zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Pravica do materinstva, pravica do očetovstva v tem smislu se neposredno in pa posredno ne dotika vprašanja. Za otroka je najbolj bistveno, da je v stabilni, ljubeči družini, ki je sposobna otroku nuditi zdravo okolje za razvoj, ga podpirati in predvsem ga znati integrirati v skupnost tako, da bo sam, ko bo čas za to nastopil, lahko živel v nekem eksistenčnem okviru, ki mu bo omogočal dostojno življenje. Funkcija matere in očeta je izjemno pomembna, je pa to družbena, socialna konstrukcija in zaenkrat ni nihče v znanstveni sferi ali kakšni drugi znal pokazati, da bi te funkcije ne mogla opravljati tudi dva človeka istega spola. Prav nasprotno, otroci, ki prihajajo iz takih družin, so povsem običajni otroci z povsem običajnimi težavami, rešitvami in izzivi. Najstnik je najstnik, ne glede na to, iz katere družine prihaja. Ambiciozen otrok je ambiciozen otrok in otrok z učnimi težavami je otrok z učnimi težavami. In bolj kot vprašanje, ali je družina sestavljena iz očeta in matere, je potrebno odgovoriti na vprašanje, kakšna družina je dobra družina. In tu nas naloga, vsaj recimo na točki preprečevanja družinskega nasilja in podobnih pojavov, ki so bistveno bolj ogrožajoči za družbo in družino, v resnici še čaka. Poglejte, zdaj ta zakon, to moram povedati, ta zakon nikomor ničesar ne jemlje, ta zakon ničesar ne ukinja in seveda nikogar tudi ne privilegira. Jaz sem poročen že 37 let. Imam hčero, imam ženo, smo družina, ampak jaz seveda ne mislim, da je to edina oblika družine, ki je možna danes. Pomembno je tisto, kako ljudje živijo v partnerstvu. A se imajo radi, a imajo radi otroke, ki živijo z njimi, a imajo radi ljudi, okolico, okolje, v katerem živijo. In to je ključno, ne pa to, v kakšni obliki ta družina eksistira in kdo to družino sestavlja. Glejte, zakonska zveza je že tisočletja zveza med moškim in žensko. In to je naravno, to je edina zveza, ki omogoča spočetje in rojstvo otroka in pomeni za otroka stabilnost, pomeni varnost, pomeni privzgajanje vrednot za družinsko življenje, pomeni otroku ljubezen matere in očeta in tega resnično ne smemo otrokom odvzeti. Glejte, če bi imela dva moška pri sebi otroka, torej sta mu odvzela mamo in njeno ljubezen. Ali to lahko naredimo? Če bosta imeli dve ženski otroka po neki poti že, potem pomeni, da je oče nekdo ne bodi ga treba. Torej je moški dobil vlogo samo osemenjevalca in to ne gre. Raziskave, ki so bile opravljene leta 2012 in jih je opravil Mark Regnerus, na veliki skupini otrok, ki so rasli v homoseksualnih zvezah, ampak so bili potem odrasli, kažejo zelo težke posledice za take otroke v odraslosti. In sicer se je pokazalo v primerjavi z drugimi zvezami, z zvezo biološkega očeta in matere, da imajo bistveno slabši šolski uspeh za tretjino, da zapuščajo šole predhodno, da so te odrasle osebe 2 do 4-krat bolj depresivne, na depresivih, da je posledično veliko več samomorov, da so več kot ostali otroci, ki so odrasli, nagnjeni k jemanju drog ali še kakšnih drugih dejavnikov, recimo vstopa v, recimo, v deliktna dejanja. Torej, kaže, da so v elementih svojega človeškega razvoja
bistveno na slabšem, kot če bi rasli v skupnosti mame in očeta, in zato moramo biti proti. Ja, jaz bom seveda še enkrat ponavljam, tako kot sem že nekajkrat povedal, glasoval za, tako kot sem glasoval za tudi v parlamentu, ko smo o tem odločali. Jaz upam, da bo večina ljudi v Sloveniji spoznala, da ne more odločati o pravicah manjšin, da bodo s tem pokazali tudi svojo zrelost, da bodo pokazali seveda, da državljani Republike Slovenije dajemo enake možnosti popolnoma vsem, ki živijo v tej naši državi, pa naj si bodo takega ali drugačnega prepričanja. Mogoče, če še eno zadevo povem. Vse sociološke, psihološke in druge družboslovne analize v zadnjih desetletjih so pokazale, da otroci, ki odraščajo v družinah istospolnih partnerjev, niso na nobeni ravni prikrajšani na kakršen koli način za to, kar prinaša recimo raznospolna družina. Jaz osebno in tudi kot poslanec Združene levice sem trdno prepričan, da si ta manjšina te pravice zasluži. Seveda bom glasoval za, s tem pa mislim, da bo s tem pa želim sporočiti, da je Slovenija odprta, enaka in enakopravna družba, ki je pripravljena sprejeti drugačnost ne glede na spol, raso, spolno usmerjenost ali pa katerokoli drugo osebno okoliščino. V Novi Sloveniji želimo predvsem opozoriti na to, da je zelo pomembno tudi pri razumevanju referenduma in ga gledamo v luči, da omenjeni zakon, če bo bil veljaven, bo prinesel tudi posvojitve homoseksualnim parom, kar pa ne omogoča posvojitve starim staršem. Temu odločno nasprotujemo. Mislim, da so posvojitve otrok se vedno zgodijo v korist otrok, ne pa odraslih oseb. Tako da tukaj gledamo iz luči pravice in najboljšega stanja oziroma poskušanja okolja za otroke. Se pravi, nasprotujemo zaradi možnosti posvajanja otrok v istospolne skupnosti. Hkrati nasprotujemo tudi zaradi tega, ker v 15. členu govori zakon o poučevanju tudi v šolah. In to se mi zdi, da je nesprejemljivo in zato bomo v nedeljo 20. decembra glasovali proti. Seveda pa pozivam vse, da grejo na volitve, da grejo na referendum in glasujejo proti. Jaz vedno znova poudarjam, jaz sem teoretski psihoanalitik, oziroma imam tudi neke klinične prakse, ljudje se hodijo k meni pogovarjati in jaz natančno vem, kaj pomeni, če ima otrok moškega očeta in žensko mamo. In kot psihoanalitik povem, da je ta zakon, ta novela, ki jo vsiljujejo, absurdna, ukinjati spol, to je absurdno. Po drugi strani pa vse lepo udarjam, jaz sem levičar in 20. decembra bodo morali levičari dati svojo politično opredeljenost stran in razmišljati svojo glavo, razmišljati bodo morali tako, kot je moralno prav in odmisliti, da levica diktira za. Treba je biti na referendumu proti. Jaz osebno bom glasoval za. In ravno tako si predstavljam, da bojo vsi člani in članice Piratske stranke glasovali za. Saj, kot sem že povedal, konec koncev ta referendum odloča o človekovih pravicah. In če smo pripravljeni kratiti človekove pravice manjšinam, kaj nas potem ustavlja, da kratimo človekove pravice drugim? Ne samo tistim, ki so ta trenutek na listi, ta trenutek na izpostavljenem odru. In zdaj je čas, da se izkažemo kot človeški, kot ljudje, ki razumemo ljubezen vseh, ne samo moža in žene, temveč tudi drugih. Jaz bom na referendumu glasoval za. In pravzaprav vabim vse, ki so za ljubezen, da tudi obkrožijo glas za in nas manjšino podprejo.
Jaz bom predvidoma 12. februarja dobil svojega prvega otroka. In z ženo si želiva, da bi se rodil v državo enakopravnih in da bi se lahko o svojem življenju odločal samostojno in da ga pri tem ne bi nihče diskriminiral. Zato bova pač na ta slavnostni večer pekla predbožične piškote in 5 pred 19. glasovala za enakopravnost in za to, da se bo najin otrok rodil v napredno skupnost. Moje stališče in moje prepričanje je pač takšno, da otrok torej za svoj razvoj potrebuje očeta in mater, da ni dovolj za otrokov razvoj le dober materialni pogoji, ampak torej, da ima oba dva starša. Seveda se zgodi, da tega ni in tukaj prihaja do pač različnih problemov. Ni pa potrebno, da ponovno ustvarjamo, bom rekla, še slabše ali pa te socialne pogoje za otroka. Istospolne partnerske skupnosti oziroma zakonsko zvezo bi lahko uredili v drugem zakonu, ne pa v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerjih in s tem nekako oziroma redefinirali družino. Torej, ostajam na stališču, da je zakonska zveza zveza moža in žene, ki tvorita družino. Družina ima nalogo reprodukcije, je osnovna celica družbe, zatorej nalogo reprodukcije in moja odločitev na referendumu bo proti. Jaz bom vsekakor glasoval za. Tudi si želim, da državljani odidejo na referendum, da izkoristijo svojo državljansko pravico in dolžnost, če želite. In seveda jih pozivam, da tudi oni prepoznajo to novelo kot nekaj, za kar je potrebno oddati svoj glas za. Torej, jaz osebno in tudi koalicija za otroke gre, smo proti. Proti pomeni glas za otroke, pomeni glas za starše. Proti pomeni glas za stare starše, proti pomeni glas tudi za spoštovanje različnosti in proti pomeni glas za prihodnost naše Slovenije. V ustavnih spremembah velja, da je zakon na referendumu zavrnjen in govorimo o zavrnitvenem referendumu, če sta izpolnjena dva pogoja. Prvi pogoj je, da večina volivcev, ki so glasovali, glasujejo proti uveljavitvi zakona. In drugi pogoj je, da je teh volivcev najmanj petino vseh volilnih upravičencev. Če poenostavim, najprej mora biti večina, ki so glasovali proti, teh mora biti pa nekaj več kot 340 tisoč. Če eden izmed pogojev ni izpolnjen, potem se zakon uveljavi tako, kot ga je sprejel državni zbor. Kako bomo izračunavali kvorum? Tukaj je Državna volilna komisija sprejela nekaj pomembnih odločitev, ki se v pri preteklih referendumih niso pojavljale. Gre, kaj se dogaja z mrtvimi volivci. Zato je Državna volilna komisija na eni izmed sej sprejela formulo, po kateri bomo izračunali kvorum. Osnova bo tisto število, ki ga bo pristojno ministrstvo za notranje zadeve dalo, koliko volilcev je upisanih v volilnih imenih. To je na današnji dan, 15 dni pred dnevom glasovanja. K temu številu bomo prišteli morebitne volilce, ki bodo pomotoma izpuščeni iz volilnega
imenika in na dan glasovanja pridejo na volišče in potem glasujejo s potrdilom upravne enote, ker se ugotovi, da ima volilno pravico, vendar je bil pomotoma izpuščen. No, in zdaj pridemo na glavni del. Od tega števila bomo na podlagi podatkov, ki nam jih bo dalo Ministrstvo za notranje zadeve, ki je pristojno za evidenco volilne pravice, odšteli število umrlih, ki bodo umrli od sestave volilnih imenikov, torej 15 dni pred dnevom glasovanja, do dneva glasovanja do 19. ure. Ne glede na to, ali so umrli doma ali v tujini. Ker pa povprečen čas upisa smrti v tujini traja 47 dni, bo Državna volilna komisija čakala 47 dni na te podatke. K temu številu, zelo zakomplicirano, pa bomo prišteli morebitne volivce, ki so že glasovali, pa žal umrli. Mi bi si veda želeli, da ne bi ben umrl, ampak poprečno v Sloveniji na dan, po podatkih Ministrstva za notranje zadeve, umre 50 Slovencev. Zdaj, koliko je volilcev, pa tega podatka pa ne. Mislim, da sem prej odgovoril. Državna volilna komisija je tudi jasno in nedvoumno povedala, da ni pristojna za ažuriranje volilnih imenikov. Dejstvo pa je, da morate upoštevati, da v tujini, po mojem mnenju, pa res niso vsi tako zainteresirani in participirati na volitvah in referendumi, kot si mi mogoče domišljamo. Dejstvo je, da po vsakih volitvah prejmemo mi na Državno volilno komisijo preko 7000 volilnih gradiv, ki se vrnejo, ker so naslovi neznani, ker volivci ne prejmejo gradiva. Volivci v tujini so pa dolžni sporočati spremembo naslova smrti, ampak jaz se bojim, da vsi ne. Tak tisti, ki so se odselili in živijo svoje življenje že ne vem 10-15 let v Avstraliji ali pa v Evropi, mogoče sploh ni to njihov interes. Tako da MNZ dela maksimalno in treba je priznati, da se je v preteklih letih, pa nisem njihov advokat, naredilo marsikaj. Trditev, da je pa tako vse hudo narobe, se pa mi zdi mehem pretirana. Tisto, kar Državna volilna komisija vedno poudarja, ne, da naj volivci gredo na volišča, bodi si, ali gre za referendume ali za volitve. Imajo naj svojo pravico, ustavno pravico izkoriščajo, naj se pa seveda odločijo po svojem prepričanju, vesti, razumno in pač izrazijo svojo podporo za ali proti. To je njihova odločitev. Nekje enkrat je bil mi všeč en govor, pamet v glavo, svinčnik v roke in na volišča.